V naših pogovorih, draga družba, pogovorih pred festivalom Ritem srca 2024, smo spoznali že nekaj takih, ki so prvič na festivalu in smo jih vprašali, kakšna je trema, kakšne so skrbi, kaj pričakujejo od festivala. No, zdaj pa prav lepo pozdravljam Mateja Šokliča. Matej, živjo, dobar dan. Živjo, Jure. Mateja, ki mu takih vprašanj ne moremo zastaviti, ker Matej ne bo prvič na Ritmu srca. Se spominješ pa prvih občutkov takrat pred koliko leti, Matej, to bo zdaj tvoj četrti Ritem srca? 2019 je bilo prvič s pesmijo Moj Jeruzalem, potem drugič je bila Hiša, tretjič je bila Spoved, zdaj pa Našel boš. Našel boš. Kaj iščeš, Matej? Iščem Boga. Iščem Boga v vsakem dnevu, v ljudeh okrog sebe in v sebi. In ti ljudje okrog tebe so ljudje, ki jih pravzaprav zaradi teh tovrstnih pogovorov že malo poznamo. Vemo, da je to tvoja družina, da sta to dve hčerki, da so otroci, ki vedno dajo na vdih, a pogosto kaj iščejo. Pa jim kot oče rečeš, kar išči, bo že našel. Ja, večkrat moram že reči, počakaj. Počakaj. Gre že prehitro. Počakaj. A pa je tam kaj izvira, je to vir, tudi glasbe, da na vdiha. Ja. Ta pesem je v bistvu nastala v avtu. Vozili smo se iz Hrvaške, od Sloveniji. In sklepam, da je ugasnila GPS in si je rekla, žena bo že našel. Ja. Našel boš. Oprosti, sem ošal. Ne, sem ji dal nalogo, sem ji vprosil, če lahko vzame telefon, ker ben se je začelo besedilo pisati v glavi in potem je ona tipkala SMS in ko smo prišli domov, mi ga je poslala in potem sem prepisal in še malo seveda potem je bilo treba obdelati vse skupaj, ampak tako je pa nastala. Ja, hčerki sta bili odzade, najprej je bilo malo živžava, potem sta zaspali. Tako da ja, napisana je bila med vožnjo. Ja. Res, med vožnjo, ampak to je prišel na vdih ali si razmišljal, zdaj imam pa čas, mir v glavi, dajmo nekaj spesniti. A so kar prišle prve kitice, prvi verziji? Ponavadi tako, da med vožnjo imam rad tišino. Tako da se moramo malo spogajati, s čerkama se spogajam, pa rečem, ok, zdaj imamo lahko par pesmi, pa malo žuramo, ampak pol bo pa tudi malo tišine. In tudi žena ima zelo rada tišino v avtu in tako, in tudi en tak mir, da se tudi vsi skupaj lahko umirimo in enostavno vozimo. In v tej tišini potem včasih tudi kakšno besedilo pride. Tako da v bistvu je bila kar glasna tišina. Ja. Zanimivo. Se mi zdi, da kar se vožnje tiče v avtomobilu pa družina, da ste kar nenavadna družina. Tak mir praviš, pa tišina. Žena ima rada tišino. Ja, no, tišina je takrat, ko zaspita od zadnjiče. Dobro, takrat je možno. Ampak imam to srečo, da pa zelo rada spita v avtu. Praviš, da je čas za tišino in čas za veselje. Se mi zdi, da je v tvojem življenju, spoh v glasbenem ustvarjanju, tudi tako. Kadar je Aufbiks in ste trije skupaj, je veselo in na horuk, kadar si sam v sodobni krščanski glasbi, si pa lahko tudi bolj umirjen. Sta to dva različna glasbena, Mateja? Ne bi rekel, zato ker ko pride Ritem srca, tudi jaz dam istega Mateja Šokliča, ki je prav v Biksu in tukaj, tako da bo tudi letošnji, bo kar pokalo. Kaj pa rečeš o odmevu, kako gledaš na to? Koliko ljudi doseže, kako jih lahko nagovori ta zvrst ustvarjanja in na drugi strani tista vesela za zabavo Aufbiksa. A je to druga množica, so to druga všesa ali iščeš enaka srca? Ja, mislim, da se niti ne ukvarjam s tem, kakšna srca zdaj točno iščem. V bistvu nagovarjam vse. Da bi imel zdaj prav, zdaj bi pa tem rad povedal, določeni skupini ljudi. Enostavno ne, pač napišem nekaj, ker se me dotakne, ker mene nagovori in potem ker imam to potrebo, pa čutim, da je bilo fajn, da to tudi razdelim z drugimi, potem to storim. Kako, na kakšen način pa pol to pride do ljudi, tukaj pa ni več v mojih močeh. Ja. Na 100 tvojo kilometrino na festivalu Ritem srca si pravi, da te vprašam, koliko je potem priložnosti, da to pesem neseš še naokrog, na različne odre, na različne prireditve. Zdaj 4-krat pri nas že to je kar nekaj nastopal, ampak v mesih je verjetno cela vrsta, ki je najpogosteje radi slišijo tako znanjevanje. Ja, pri cerkvenih porokah, to se je dostkrat že zgodil, da sem bil enostavno s kitaro in sem odpel te pesmi na krstu, na dveh krstih v bistvu.
Potem pa lansko leto so me povabili tudi po ritmu srca, takrat na praznik ob dnevu državnosti na Vrhniki, tako da je bila spoved tudi tam predstavljena, ki je bil še neposredni prenos na RTV-ju. Tako da, ja, v bistvu, ni tako šlo. Torej se ti zdi, da ta glasba lahko doseže srce, da so poti, ki obstajajo in išče. So, je pa res, da so pa vrata, to pa sem tudi občutil, da so pa večkrat tudi zaprta. Ne? Se pravi, takoj, ko je krščanska vsebina, ko je noter Bog, je lahko tudi, se ljudje lahko tudi zakrčijo, ustrašijo, ustavijo in rečejo, aha, to pa ne. Ampak moja izkušnja pa je eno tako, pa med prijatelji, pa te, ki so verni, neverni, tisti, ki imajo radi glasbo, pa ki presluhnejo, jim je všeč v bistvu. No. Kaj občutiš takrat, ko rečejo, ja, Bog ne, to pa ne, ali te zaboli, ali te zaskrbi? Pa v bistvu se mi zdi tako, škoda se mi zdi, no, v tem smislu, da se glasba omeji že sam zaradi tega, ker je v nekem besedilu, recimo, kakšna taka beseda, tako da ja, cenzura obstaja, ja. Ti pa Bogu dovoliš, da vstopa tudi v tvoje življenje, kako osebno trka na tvoje srce? Ja, tako, kot sem že rekel, zelo zgodaj zjutraj potrka ati, to je prva, to je najbolj zgodna varianta, pa seveda itak prek žene, pa prek vseh, ki jih imam rad, pa tudi prek tistih, ki jih imam malo manj rad, ki tam pa tudi kaj nauči. Tako da ja, pa potem skozi misli, skozi ideje, sedaj pa treba pa vsem, to so me pa jezuiti naučili, razločevati, prihaja mrsikej skozi nas, kaj pa je tisto, kar je Božjega, je pa vsem treba ločiti. A ne? Se ti zdi, pa da si dober v tem razločevanju? Učim se, kaj pa vem. Včasih boljš, včasih gre slabše, ne vem. Se mi zdi, da je to en velik dar, ki sem ga prejel v življenju. Prve duhovne vaje v tišini, takrat se spomnim, so me zelo močno zaznamvale. Tako da takrat sem rekel, opa, tukaj bi pa lahko zdaj mi malo še odkrivali. Odkrivam pa najlažje pa zagotovo skozi pesem, no. To pa, če lahko dam v rime, se pravi, da če neko besedilo pišem, se moram poglobiti, se pravi, moram najprej o tej temi nekaj razmišljati, zelo težko, tudi ta pesem, ki je nastala sicer v avtu, ja. Je vse en prej toliko in toliko razmišljanja o neki temi, potem pa seveda, da niso rime, tudi tako nekje na prvo žogo, je tudi potrebno potem najdete na pot, in znotraj tega iskanja se tudi poglablja. In, tako da to me zelo zanima in bom verjetno še naprej na ta način odkrival. Vemo tudi, da kadar te sprašujemo, kaj vse te nagovarja, kje dobivaš izvir, vir svojega navdiha, da rad omeniš tudi Cirius, zavod, v katerem si športnik, v katerem si profesor športne vzgoje. Tam je tudi eno posebno okolje, ki verjetno doda kaj tvojim kiticam. Ja, ravno kar zdaj na ta intervju prihajam iz enih iger, MATP, in tukaj, ja, je lepo videti otroke, kaj jim pomeni v bistvu gibanje, čeprav so njihovo gibanje omejeno, vsak kolikor zmore, in v tistem obsegu, kar lahko, in tam, če ga podpreš otroka, če mu ponudaš res maksimalno, potem vidiš to zadovoljstvo in ga tudi prejmeš. No. Ko smo, če se vrnem k tistim na začetku, ki sem jih omenil, ko smo tiste, ki bodo prvič na ritmu srca spraševali, kaj pričakujejo, se je na njihovem čelu narisal en velik vprašaj, češ, ja se ne vem prav dobro, bomo videli, verjamem, da veliko lepega. Ti pa lahko drugače odgovoriš na to, zdaj že po treh ritmih srca. Kaj pričakuješ na četrtem? Mogoče bi se na prvega vsejen vrnil, takrat, ko sem jaz tudi imel še to, ta vprašaj ja. Na čelu. ja, takrat smo bili noter še v dvorani, ja, zdaj upajmo, da bo lepo vreme, pa da bomo lahko zunaj, ker je super. In takrat, ja, kako bo zdaj to, kako bom zdaj jaz to izvedel? To je zdaj prvič, nekaj novega je bilo zame, sicer sem navajen nastopanje, ampak je bila avtorska pesem, sam sem bil tam kot frontman v tem smislu in ja, je en velik vprašaj, ampak potem se ta vprašaj zelo hitro,
ki skočeš gor na odar, zelo hitro zgine, zato ker je pa res publika tukaj, pa je pa posebna, ker odreagira res, pridejo ljudje, ki se hočejo imeti lepo in tudi zelo lepo podprejo, no, izvajalce, tako da vsi tisti, ki ste prvič, kar pogumno, ker bo fino. Ja. In zdaj se zaradi tega tudi četrtič se zelo veselim, z izkušnjami, ki jih zdaj imam, bom še toliko bolj sproščen na odru in upam, da to sporočilo pride naprej. Tako. Upam, da boš vse, kar si zdaj le omenil, tudi našel na festivalu leto svojo skladbo našel bom. Hvala lepa, Matej, za ta pogovor. Vam pa slišali ste Matejevo vabilo. Pridite 21. maja, ker bo lepo, ker gre za dobro misleče, ker gre za krasno glasbo in zgodbo, ki je zazrta k njemu, ki nam daje navdihe in glasbenike, kot je Matej Šoklič. Matej, hvala in srečno do maja. Hvala.